Franciji Kole deluje več kot 5 let selektor, Kazlavska v Litvi. Pri nas v Sloveniji zdaj po tem 12. mestu, kolikor jaz razumem, že nekako režejo Jureta Zdovca, gospod predsednik, kaj pravite? To narobe razumete to. Ja. Dejstvo je, da Jure imel sklenjeno pogodbo še pred časom, ko sem pač jaz prevzel vodenje košarkarske zveze za 2 leti plus 1 leto. Torej, da mu, tako da ob morebitni neuvrstitvi na kvalifikacije za olimpijado, pogodba z letošnjim letom poteče. To pa še zdaleč ne pomeni, da Jure ne bo nadaljeval kot selektor. Jaz sem javno večkrat povedal, da je on moj favorit za naprej. Po statutu košarkarske zveze sem jaz tisti, ki ga predlagam izvršnemu odboru v potrditev oziroma izvolitev. Mi da z Juretom sva se po prvenstvu večkrat, dvakrat že sama usedla. Tudi danes sva se med drugim slišala, ker sem pričakoval vprašanje na to temo in jaz lahko povem, da se mi da popolnoma resno in normalno pogovarjal za delo za naprej. Je pa res, da je potrebna neka procedura v smislu najprej analize tega rezultata zdaj, potem vizije za naprej in potem imenovanja novega starega selektora, če hočete. Ne? Dobro, zdaj vi pravite, jaz predlagam selektorja, ampak na košarkarski zvezi so pa seveda tudi drugi ljudje, ki prav tako funkcionirajo v korist slovenske košarke, imajo svoje mnenje. So tudi oni naklonjeni Juretu Zdovcu? So. Zdaj sicer ne vem, koga to konkretno mislite, ampak jaz s komer se pogovarjam, dobim dobre informacije, dober feedback glede prihodnosti in tega, da bi Jure nadaljeval. To bi bila taka kontinuiteta, kot ste omenil v teh večjih državah.